Menopavza je zame vsekakor nov začetek. Vem, kaj hočem in česa nočem. Začela sem popolnoma novo življenje, odselila sem se in živim sama. In spet hodim na zmenke in veliko več telovadim. Svobodna sem početi, kar si želim. Zdaj se počutim veliko srečnejša kot pri 40 letih, pa sem bila srečna 40-letnica. To sem jaz, brez pauze. To je šele začetek.